Dobrodošli v zadnjem od dveh delov naše oddaje z naslovom Čas je, da priznamo pravice živalim. Ljuba, v najini zadnji epizodi sva govorila o Mednarodnem dnevu pravic živali in nekaterih organizacijah za zaščito živali, kot sta Search in Center za živali in socialno pravičnost. Od takrat sem se tudi jaz podučil o nekaterih dobrodelnih ustanovah, ki si prizadevajo za dobrobit živali. Ugotovil sem, da obstaja veliko število organizacij, ki promovirajo vizijo, da vsa bitja živijo skupaj v miru in harmoniji. Verjamejo, da ta planet pripada vsem, tako človeku kot drugim bitjem, in da bi morali dobrine deliti enakopravno. Ti razsvetljeni ljudje si prizadevajo za svet, kjer se živali ne uzreja ali zapira proti njihovi volji. Namesto tega verjamejo, da bi se morali živali prosto sprehajati in biti spoštovane. Zadnjič si omenila, da bi rada bolj podrobno razložila, kako Search pomaga živalim. Prosim, povej nam več o njihovih sočutnih dejanjih. Seveda, prav za tiste, ki ste preslišali najin prejšnji pogovor, Search je britanska organizacija, eden od njenih ustanovitelj je krasen možakar z imenom Zemljan Ed ali Ed Winters, ki je prejemnik nagrade za bleščeče svetovno sočutje. Searchov plemeniti cilj je nova doba, v kateri so vse živali osvobojene trpljenja, zatiranja in nasilja. In to, moji prijatelji, pomeni v celoti veganski svet. Ekipa Searcha se osredotoča na promocijo življenja na rastlinski osnovi, saj je to način, ki prinaša mir vsem živalim. Ekipa uveljavlja pravice živali v prevladujočem javnem mnenju in spodbuja k enotnosti preko družbenega aktivizma. Ali veste, da so med letoma 2016 in 2018 izpeljali Searchovo kampanjo proti krznu v londonskem tednu mode in zahtevali, da britanski modni svet prepove krzno na svojih slavnih modnih revijah? Število protestnikov se je samo v enem letu povzpelo z 25 na 250, preko 300 tisoč pa jih je podpisalo Searchovo peticijo za prepoved krzna, ki je podprta tudi strani veganskih zvezdnikov in splošne javnosti. S skupnim trudom je v septembru 2018 londonski modni teden potekal 100% brez krzna. Search se je nato udeležil protesta na Barberjevem dogodku v okviru londonskega tedna mode, kar je podjetje privedlo do prenehanja uporabe kakršnega koli krzna in angore v svojih izdelkih. Wow, to so čudovite novice! Search prav tako načrtuje odprtje popolnoma novega zavetišča za živali v Združenem kraljestvu. In to pomeni nove domove in življenja za ranljive živali. Tega se že zelo veselim. Mimo grede, hvaležen sem tudi za Nacionalni dan pravic živali, NARD, ki se ga obeležuje od leta 2011. Na prvo nedeljo v juniju ga zaznamujejo v številnih državah po svetu. Smisel dogodka je dvigniti javno ozaveščenost o pravicah živali in združiti skupine za živali, okolje in druge organizacije v skupnem cilju. Dati glas za živali, ki trpijo brutalno izkoriščanje se strani ljudi. Dogodek se prične s spominsko slovesnostjo za 72 milijard kopenskih živali in nešteto število rib in drugih morskih bitij, ki se jih letno pobije po svetu za hrano. Navzoči potem preberejo in podpišejo deklaracijo za pravice živali. Gospod Clifton Roberts, ponosen vegan in predsedniški kandidat Humane stranke v letu 2016, se je udeležil shoda NARD 2019 v Los Angelesu v Združenih državah. I've participated every year for the past 5 years. The benefits of vegan are just there's too many to name, but aside from saving
the non-human animals who are the most innocent representatives of nature. It saves this planet. It preserves our health. Just so many benefits. I mean, you feel good. It's ethical. Dobrosrčni gledalci, zdaj bomo imeli premor za nekaj konstruktivnih sporočil. Ko se vrnemo, bomo nadaljevali z raziskovanjem dela strani skrbnih organizacij za podporo živalim. Prosimo, ostanite tukaj z nami na Supreme Master televiziji. Dobrodošli nazaj v zadnjem od dveh delov oddaje Čas je, da priznamo pravice živalim na Supreme Master televiziji. Drago, prosim, predstavi nam naslednjo živalim prijazno organizacijo. Še ena zelo znana organizacija, ki promovira veganstvo in prepoved krzna, so Ljudje za etično ravnanje z živalmi, ali PETA. PETA je bila ustanovljena leta 1980 in se posveča boju za pravice vseh živali. Predsednica Ingrid Newkirk je prejemnica nagrade za bleščeče svetovno sočutje. PETA se že od svoje ustanovitve ravna po preprostem načelu. Živali nam niso na voljo za hrano, eksperimentiranje, oblačenje, uporabo razvedrilo ali zlorabo na katerikoli drugi način. Dobri ljudje iz PETE verjamejo, da imamo živali pomembne pravice in si zaslužimo spoštovanje, pa tudi to, da se upoštevajo naši najboljši interesi. Ravno tako kot ljudje čutimo bolečino, strah, razočaranje, osamljenost in hrepenimo po materinski ljubezni. PETA pravi, da kakršnekoli predsodki do nas ne smejo obstajati, ker je to moralno nesprejemljivo. V letu 1980 so člani PETE v Združenih državah organizirali prvi protest ob svetovnem dnevu za laboratorijske živali. Ob koncu 1990-ih let je PETA pričela z načrtom, da vnese spremembe v ameriške zakone o testiranju na živalih in regulative. Agencija Združenih držav za zaščito okolja ali EPA je septembra 2019 v prelomnem postopku pristala, da bodo leta 2035 ustavila financiranje in obvezne teste toksičnosti na sesalcih. EPA po novem namenja milijone dolarjev za financiranje in razvoj metod za neživalsko testiranje. Poleg tega bodo tovrstne eksperimente do leta 2025 znižali za 30%. PETA in odbor zdravnikov za odgovorno medicino sta ključno prispevala k uresničitvi te spremembe. PETA je sodelovala z vlado in znanstveniki v industriji, da jim je pokazala, da so neživalski eksperimenti najboljša izbira, hkrati pa je raziskovalcem priskrbela znanstvene dokaze, da so neživalski preizkusi boljši pri določevanju stopnje toksičnosti. V objavi na svojem blogu PETA prav tako omenja odločitev Nizozemske, da do 2025 ustavi uporabo živali pri testiranju varnosti kemikalij, sestavin hrane, pesticidov, zdravil v veterini in cepiv. Ob tem je PETA izjavila: "Te odločitve, sprejete strani Nizozemske in EPA, so jasni signali neizogibnemu koncu svetovnega regulatornega testiranja toksičnosti na živalih. In začetek nove dobe, v kateri bodo testi toksičnosti bolje ščitili ljudi in okolje, hkrati pa preprečevali trpljenje živali." Najlepša hvala, EPA in Nizozemska. To je res lepo slišati. Ne smemo pa tudi pozabiti organizacije Milo za živali, MFA, prejemnika nagrade za bleščeče svetovno sočutje, ki si prizadeva ustvariti sočuten prehranski sistem za zmanjšanje trpljenja živali in končanjem izkoriščanja živali za prehrano. MFA želi, da vsi izvedo, da se na mesno industrijo ne zgrinja le nepojemljiva zloraba nad živalmi, ampak tudi enormna okoljska škoda povzročena našemu planetu.
osebje MFA obiskuje industrijske farme in snema, kako v resnici poteka barbarska vzreja živali v rejništvu ter nagovarja medije k ustavitvi mučenja. V Kaliforniji v ZDA so v letu 2018 MFA in druge podobno misleče skupine dosegle pomembno zmago, ko so z glasovanjem kalifornijskih volivcev sprejeli zakonski ukrep imenovan Predlog 12, ki ga je predložila MFA. MFA ga opredeluje kot najmočnejši zakon za zaščito rejnih živali na planetu. Kletke za vzrejanje kokoši nesnic, mater svin in teletov so v Kaliforniji prepovedane, tako da je zdaj v tej zvezni državi nezakonita prodaja jajc, svinine in teletine iz živali zaprtih v kletke. Krasno delo iz sočutja do živali. Hvaljujeva se vsem posameznikom, organizacijam in združenjem širom sveta, ki delujejo za dobrobit živali. Sprejmite najino najglobjo hvaležnost, ker prinašate svetlobo v naša življenja in prestajate vse izzive in preizkušnje, s katerimi se soočate že vrsto let, da bi dosegli napredek za našo stvar. V imenu vseh živali se vam zahvaljujejo iz dna najinih src. Veliko upanja imamo, ker obstajajo ljudje, ki nikoli ne odnehajo in si prizadevajo, da nas rešijo. Ne smeva pozabiti še najpomembnejšega dela. Bodi vegan, živi zeleno, da rešiš planet. Pri uporabi vedno izberi proizvode, ki niso povezani z mučenjem. Čisto vsaka malenkost, ki jo prispevaš, lahko ustvari razliko v reševanju življenja živali.